Ne, če bo še katero hotela ponoviti današnjo vajo. Tako da, evo, mi smo live in Sara, izvoli. Super, hvala Petra. Okay, no, potem, zato ker posebej rumene kamence ker ugasnjene, vas jaz sem na začetku povabil, da ste tekom vadbe res pozorne na vse občutke v svojem telesu, da res poslušate svoje telo, da ne glede na to, kaj rečem jaz, ki položaj, ki mišice treba kam dati, da se res poslušate in da ste pozorne, kaj telesu ugaja, v katerem položaju je udobno, ki ni najbolj udobno. Tako da res, prioritetno poslušate svoje telo, ste nežne, potrpežljive, v nobenem položaju ne pretiravamo. Ja, če pa imaš slučajno katero vmes kakšno vprašanje, pa ja, če izklopite telefon, pa kaj povete. Drugače pa ja, imamo eno urco, tako da naj bo že kar hitro začnemo, ker imamo kar ene par stvari splaniranih in jaz bom kar šla nazaj na svojo podlago, torej začnemo v sedečem položaju. V položaju lotusa. Okay, upam, da se dobro slišimo. Torej, kot sem rekla na začetku, če kira želi, si lahko zamisli kakšno glasbo, polžeček, dekico, čajček, skratka, karkoli, da vam bo čim bolj udobno, čim bolj prijetno. Tudi jaz sem dobila naštimala malo glasbe. Okay. Najprej začnemo v katerem koli udobnem sedečem položaju. Imeli bomo eno tako uvodno kombinacijo, malo dihaj, malo raztega našega vratu, naših ramen, ker ponavadi imamo največ stresa, te naše trapezoidne mišici. Naredili bomo eno tako kratko samomasažico. Tako da ja, najprej se usedemo v kateri koli udoben položaj, lahko je to v položaju lotosa. Lahko se usedete tudi na vaše pete v tem položaju. Tukaj smo pozorni, da se palca dotikata, da se usedemo z boki nazaj na naše pete in lahko damo kolena narazen. To je mogoče malo bolj udoben položaj, ker lahko res dlje časa zdržimo, naše hrbtenice nekako avtomatsko strana daljša. Najbolj smo pa pozorni, da je prsni koš čim bolj odprt. Tako da, kjerkoli je položaj vam je tudi udoben, lahko si date pozajtrk z eno blazino, dekico, lahko imate tudi noge stegnjene. Najbolj pomembno je, da je prsni koš res odprt, ker te ni tako daljša naravnana. Naredimo en zavoj z rameni, zavijte ramena nazaj in stran od ušes, da se ustvari čim več prostora med ušesi in rameni. In počasi zaprete oči, pridete v en stabilen položaj, dlani lahko ložite ali na kolena ali na tla, kjerkoli vam bolj odgovarja. Naredite en globok vdih, zaprete oči in na čim daljši izdih. In še enkrat globok vdih in dolg izdih. Najprej si vzamemo par trenutkov, da se ustavimo, se povežemo s svojim telesom, s svojim dihom. Oči ostanejo zaprte in vso pozornost usmerimo v notranjost telesa, da pogledamo, kako se danes počutimo, kje smo. Opazujemo naše dihanje, opazujemo dvigovanje prsnega koša. Odpremo prsni koš, zavijemo ramena nazaj. In res skušamo ustaviti nenehni tok naših misli. Pozabimo na vse obveznosti, vse skrbi, vse, kar nas čaka po današnji vadbi, vse, kar nas čaka v jutrišnjem dnevu. Ampak si res privoščimo to 1 uro polne prisotnosti v tem trenutku v našem telesu. Vse, kar moramo urediti, nas bo počakalo. Nič ne zamujamo, nikjer drugje nam ni treba biti. Tako da res z vsakim vdihom prinesemo pozornost v telo. Poslušamo dih, opazujemo zavestno dihanje, skušamo začutiti in poslušati dih našega srca in se popolnoma posvetimo našemu telesu. Še enkrat globok vdih in dolg izdih. V vsakem izdihu skušamo narediti en tak zvok, s tako silo izdihnemo zrak skozi grlo, temu se reče učaj izdih, da res zaslišimo zvok, da se v bistvu
zrak požvečkamo po našem grlu. In res spustimo prsni koš na dol, stisnemo v zrak iz naših pljuč. Še enkrat globoko dihom, polniš pljuča svežim zrakom. In izdih. Sprostiš vso napetost, ki jo nosi v seboj. In še enkrat globoko dih. In dolg izdih. In zdaj počasi začneš razdihovanje vratu, da prevrtiš glavo po enem smeru, oči lahko ostanejo zaprte. In vso pozornost usmeriš v svoj vrat. Vse občutke, zaznave v vratu. Opazuješ napetost. In če začutiš, da imaš na določenem predelu več napetosti, več ocvičkov, lahko tam ostaneš malo dlje. Lahko vrtiš najprej v eno smer, potem zamenjaš, vrtiš v drugo. Karkoli ti odgovarja, karkoli čutiš, da tvoje telo danes potrebuje. Počasi pripelješ glavo na desno stran, daš desno poproti desni rami in odložiš telo na tla. Nariš globoko dih, odpraš prsni koš. In v izdihu, drago potiskaš levo ramo proti tlom, glavo pa proti desni. Drago pojačaš ta razteg na levi strani vratu. Še en globoko vdihnite, drago potisneš ramo navzdol in v izdihu prideš nazaj na sredino. Vdih in izdih, spustiš glavo proti levi. Zdaj desno dlan položiš na tla. In spet globoko vdih, odpraš prsni koš, podaljšaš hrbtenico. In v izdihu desno ramo potisneš proti tlom, glavo pa nagneš proti levi. In res opazuješ ta razteg na celotni desni strani vratu in pa na spodnjem delu hrbtenice, zoidni mišici. Pa delaš rahle gibe, zaboje z glavo. Češ lahko vseh teh raztegovalnih položajih eksperimentiraš s telesom, iščeš položaje, ker čutiš, da čim več napetosti zadušča mišice. Globoko dih in prideš nazaj na sredino z izdihom. Prepleteš prste na dlaneh, na dlani skupaj in imaš roke nad zatilje in spustiš glavo, da pade naprej, prinese svojo brado na prsni koš in počasi od vsakem izdihu daš malo več teže na svojo glavo in raztegne zadnjo stran vratu in skorni del hrta. Če počasi v vsakem izdihu potiskaš glavo naprej, komolca sta precej skupaj, nimaš odprtih, ampak jih zapiraš, in potiskaš glavo naprej. Prsti koš ostaje odprt, hrbtenica zravnana. In zdaj, ko približuješ glavo in vrat naprej, počasi raztegne zadnjo vratno in pa mišice med lopaticami. Ostaneš v tem položaju. Teda globoke vdihe in v vsakem izdihu dodaš malček več teže na tvoje dlani. Pojačaš razteg. Še en globok vdih. In v izdihu prideš počasi nazaj na sredino. Odložiš dlani na kolena, na tla. Pogledaš čez desno ramo nazaj. Globok vdih. In ob izdihu še dodatno premakni glavo čim bolj v desno. Torej začutiš razteg po celi levi strani, vse navzdol do leve rame. Globok vdih in ob izdihu nazaj na sredino in se obrneš proti levi. Globok vdih in zvezi z izdihom premakni glavo še kanček bolj v levo in se počasi obrneš na sredino. Ok. Zdaj smo se vsaj upam, da že predvsem umirile, ustavile nekaj pretok misli, pomirile telo, tako da se bomo naredile eno kratko dihalno vajo. Vse vredno že marsikatira, ki je kdaj izvajala dolgo, ve, da dihalne vaje so res zelo najbolj učinkovitih, najhitrejših metod, načinov, kako se čim prej umiriti, aktivirati ostale simpatiko, spomeniti živčni sistem, prevzeti kontrolo nad svojimi mislimi, se nekako potegniti dan ven iz črveljuhljenja nekih misli, ko smo v stresu, ko smo anksiozni, imamo ogromno obveznosti. Tako da to je ena zelo, zelo enostavna vaja, ki jo odpeljete kadarkoli. Najprej morate uporabiti desno dlan, da desni palec na desno nosnico. Naredimo globoko dih skozi levo nosnico.
In potem, ko naredimo vdih, gre lev medenec na levo nosnico in izdihne des skozi desno. To se imenuje izmenjujoča dihalna vaja, uravnovesi celotno telo, predvsem pa uravnovesi desno-levo obšanstveno stvaro. Ok, začnimo. Torej najprej desni palec na desno nosnico, naredimo vdih skozi levo. Vdih na ena, dva, tri. Preprimeš mezinec na levo nosnico in izdih skozi desno. Spet izdih na ena, dva, tri. In še enkrat vdih skozi desno na ena, dva, tri. Zamešiš desno, spustiš levo in izdih na ena, dva, tri. Vdih skozi levo. Ena, dva, tri, preprimeš in vdih skozi desno, ena, dva, tri, vdih skozi desno, ena, dva, tri, zapreš desno, spustiš levo in izdih, ena, dva, tri, vdih skozi levo, ena, dva, tri, izdih skozi desno, ena, dva, tri, spet vdih skozi desno, ena, dva, tri, izdih skozi levo, ena, dva, tri, še en krog, vdih skozi levo, ena, dva, tri, zamašiš levo, spustiš desno in izdih, ena, dva, tri, še enkrat vdih skozi desno, ena, dva, tri, in izdih skozi levo, ena, dva, tri. In počasi spusti ženilo zadnja kolena na tla, tako je ti udobno. Če staneš tukaj, vidiš par vdihov, normalno skozi obe nosnici. In zdaj opraviš obe dlani in samo s dvema prstoma začneš na vrhu svojega vratu ob srcu delati kroge in se počasi s prsti sprehajati navzdol od srca do ramen oziroma do vrha vrta. Delaš take rahle kroge, počasi premikaš navzdol po vratu in s tem, ko pritiskaš in krožiš, aktiviraš mišico, rahlo sproščaš napetost, ker zaradi preveč sedečega načina življenja, pravilne drže, nosimo ogromno stresa, ogromno napetosti v našem vratu, v naših ramenih, v tej trapezoidni mišici. Tako da, kadarkoli se spomneš tekom dneva, tako že ena zelo kratka masaža, tako je aktivira parasimpatikus, te malo pomiri, predvsem pa da občutek zadovoljstva, sprostitve. Tako da počasi se premikaš od zgornjega dela vrta in navzgor do zadilja. Gremo še enkrat, začneš gor, delaš kroge, lahko s kazalcem, sredincem, spet malo eksperimentiraš, kakoli ti bo odgovarja in počasi se sprehodiš navzdol do zgornjega dela vrta. In zdaj da svoje prste ob, na položaj ob hrbtenici, in počasi povlečeš naprej. Čez ramena, oziroma čez vrat naprej proti prstnemu košu. S pritiski, v bistvu sproščaš to mišico, da pak odneseš napeto stran od hrbtenice navzdol proti prstnemu košu. Lahko vključiš malo premikanje v glavo, če daš glavo na levo in potisneš na desno stran, se sredotočiš na desno stran, te pa te srednje mišice. In spet, še greš enkrat od sredine na obeh stranih. In počasi se spraš prsni koš, ponavnaš ramena nazaj in greš na tvoje ušesa. Masaža na ušesih zelo, zelo stimulira oziroma aktivira nam daje energijo. Kadar koli si pod stresom, imaš malo energije, lahko tako s domasažo na zelo hitro, zelo učinkovit način se malo prebudiš, aktiviraš, stimuliraš pretok energije, tako da lahko s palcem in predalcem, ja, prštancem, malo komasiraš
telekončke, v šest se počasi sprehajaš na zgor. Na šest imamo ogromno akupresurnih točk. Tako da zrakno masažo jih aktiviraš, kar ti da tak zagonček energije. Da narediš par krogov od končkov šest na zgor. Ok, čas, prideš na zadnjo sredino. Tako da odpraš prsni koš. Da dvigneš roke, čim više prepleteš prste na glavi, odpraš dlani proti stropu, odpraš prsni koš. Tako potisneš dlani nazaj, globoko dih. In ob izdihu najdeš najprej na desno stran. In primeš z desno dlanjo za levo za pesno roko, potisneš proti desni, odpiraš prsni koš in gledaš na zgor proti stropu. Globoko dih in ob izdihu, prideš nazaj na sredino, preprimeš, primeš zvezdo, zlevo dlanjo za desno, za pesno roko, potisneš proti levi, odpreš prsni koš proti stropu in gledaš navzgor. Začutiš razpetce od boka navzgor do desne. Globoko dih, prideš spet nazaj na sredino, še enkrat proti desni, primeš za levo za desno, težko potisneš proti desni. Globoko dih. In če želiš, lahko spustiš desno dlan na tla, spustiš desni komolec. In čim bolj odpraš prsni koš, opazuješ, ki čutiš največje raztega, v katerem položaju ti je še udobno. Raztegujemo pa predvsem celotno levo stran trupa. Vse od boka navzgor do glavi. Gledaš navzgor, odpiraš prsni koš, globoko dih. In ob izdihu prideš nazaj na sredino, daš obe roke nazaj gor in še enkrat proti levi, lahko ponovno povlečeš desno roko, vdih in ob izdihu lahko spustiš levo dlan, levo malo na tla, desno roko ostane stegnjena in odpiraš prsni koš proti stropu. Globoko vdih in izdih, prideš nazaj na sredino. Ponovno dvigneš roke, dlani skupaj, kot praš proti stropu in delaš čim večje zavoje, slami in ko daš roke naprej, daš lopatice na razice, praš prsni koš, šlo že bolje v hrbtenice in ko narediš krok nazaj, čim bolj odpraš prsni koš, stisneš lopatice skupaj. Še enkrat, počasi krožiš, delaš čim večje zavoje. Med zamenja smer, pritiša proti levi, roke v spredi, roke potisneš, lopatice na razen, podaš roke nazaj, čim bolj odpraš prsni koš. Ideš počasi nazaj na sredino, globoko dih in sprostiš. Ok, zdaj se predstavimo na vse štiri, oziroma najprej na kolena. Če si že prej bila v tem položaju, super, paziš, da se palca dotikata, odloži svoje boke na pete, daš kolena na razen, globoko dih in ob izdihu počasi spuščaš prsni koš na podlago, nazaj odložiš glavo. Pri položaju otroka, vedno ga že vsako znate, pri položaju čelo ostane stik v podlago, roke so stegnjene naprej, prsti na telesu na razen, in se lahko povlečeš naprej proti koncu in pa podlage, da podaljšaš hrbtenico, začutiš razteko spodne delu hrbtenice. Povlečeš naprej in ob izdihu spustiš glavo na podlago. Položaj otroka je en najbolj spuščujočih položajev. Tako je aktivira parasimpatikovski pomirja telo, ki omogoča, da se naše telo sprosti, obnavlja na travi. Torej je nasprotje živčnega, ansioznega stanja telesa. Ostaneš v tem položaju še par vdihov. Lahko rahlo odsloči spodnje hrbtenice, ki približuješ čim več prsnega koša proti podlagi. Narediš globoko dih in ob izdihu se dvigneš navzgor v položaj lestvice, te bomo naredili eno enostavno vinjasa, en vinjasa flow. In sicer iz položaja otroka greš navzgor v položaj lizice,
se spustiš navzdol, spustiš prsni koš in se dvigneš v kobro. Lahko so roke pokrčene, komolci po telesu, lahko pa stegneš roke, lahko tudi rahlo dvigneš boke stran na podlagi, odpreš prsni koš, rahlo napreš, glavo nazaj, dvigneš globoko dih. In ob izdihu greš nazaj v položaj otroka in odložiš glavo na podlagi. Stegneš, pretegneš hrbtenico, dlani so ves čas v istem položaju, tukaj v tem tlu, lahko imaš občutek, da so roke in kolena prilivana na tla, so ves čas v istem položaju, medtem ko gibaš samo tvoj trup, glavo in vrat. Zdaj se je pomembno, da uskladiš dihanje s premikanjem, to deluje še bolj umirjajoče, še bolj sprostitveno, da je pozornost ves čas na dihu. In ko si v otroku, narediš globoko vdih, Žeš izdihu naprej, dajte skozi mizico, spustiš prsni koš na podlago in se utrineš na zgor v položaj kobre. Roke so ob telesu, odpraviš prsni koš, najmeš glavo nazaj, narediš globoko vdih in ob izdihu pokrčiš noge in greš nazaj v položaj otroka. Globoko vdih in izdih. Spet v mizico, se spustiš navzdol, spreš prsni koš, aktivira zadnjico, stisne zadnjico, spreš prsni koš, usloči spodnji del hrbtenice, pogledaš navzgor, spustiš glavo nazaj, globoko dih in izdih se spet usedeš nazaj v otroka. Dobro, v otroka. Globoko dih in izdih, spet naprej v mizico, se spustiš navzdol, in dvigneš položaj kobre. Bolj ko so roke pokrčene, bolj aktivira svoje triceps, biceps, mišice, stisne stegna, stisne zadnjico, gledaš naravnost naprej, rahlo, nagneš glavo nazaj, globoko vdih in izdih nazaj v položaj otroka. In še enkrat, globoko vdih in izdih naprej v mizico, spustiš navzdol, in dvigneš trup čim više. Daš ramena stran do ušes, da bi si res pozorna, da niso ramena preveč naprej, ampak da jih odstraniš, daš čim bolj navzdol, odpreš prsni koš, prideš naprej, globoko dih in izdih, ponovno greš nazaj na položaj otroka. Zdaj že vredno čutiš mišice rok, mišice nog, ko da staneš v otroku, pa globokih vdihov, globokih izdihov in lahko roke prineseš na svojo stopalo. Lahko roke oziroma dlani lahko odložiš na petek. Čelo ostaja v stiku s podlago. Na tem položaju popolnoma sprostiš svojo hrbtenico. Kolena imaš na razu. Čelo ostaja na tleh, dlani so na stopalih na petek. In popolnoma sprostiš vsako mišico, ne pa hrbtenico v tem položaju in dobileš vso pozornost na svoj dih. Opazuješ dihanje, globino, dolžino. Zavestno dihaš. In kadarkoli ti misli, te kombade pobegnejo stran, nežno, zadrževivo, pripelješ nazaj na dih. In to počneš celotno vadbo. Evo, potem joga je meditativni učinek, na živčni sistem, da nas prosti in umiri. Še globoko vdih in izdih. Še en vdih in v naslednjem izdihu pripelješ naprej svoje dlani, spet se sprsti povlečeš naprej, pretegneš, raztegneš hrbtenico, globoko vdih in v izdihu se ponovno dvigneš, najprej položaj mizice, nato pa spustiš prsni koš, na podlago. Torej, zdaj ležiš na trebuhu in prineseš dlani oziroma dlani v širino tvojih ramen, prsnega koša, a na 10 cm stran od telesa. In to pomembno važno, ki ti najbolj odgovarja. Narediš globoko vdih in ob izdihu se odrineš stran od podlage. Dvigneš glavo, vrat, rok, prsni koš, stran od podlage, praš prsni koš, najmeš glavo, nazaj, globoko vdih in izdih, spustiš nazaj dol.
Še enkrat, globoko dih in izdih. Ponovno odreneš telo stran od podlage, aktivira se nam stisne zadnjico. Čim više odreneš, globoko dih in izdih, spustiš nazaj dol. In še enkrat, globoko dih in izdih. Dvigneš prsni koš. Čim više se popraviš ramena, da so čim bolj stran do šesta, ponoviš tam za boj, spomeni nazaj. Staneš v tem položaju še tri vdihe. V vsakem izdihu se rahlo odrineš nazaj. Čim bolj stisne zadnjico in stegna, še en globoko dih. In ob izdihu počasi se sprostiš prsni koš nazaj. Sprostiš roke, nadiš globoko dih. Dolg izdih. Še en globoko dih. In ob izdihu se ponovno odpihneš navzgor. Stisne zadnjico, odpreš prsni koš, globoko dih in ob izdihu pogledaš še svojo levo ramo nazaj proti levi peti. Čim bolj odpiraš prsni koš proti levi peti, da čutiš razteg v stranski trupni mišici. Gledaš nazaj, globoko dih in ob izdihu preščas sredino in na desno stran. Odpiraš prsni koš proti desni, gledaš nazaj tvojo desno peto, desno stopalo. Stisne zadnjico, stisne stegna. Še globoko dih. In ob izdihu, nazaj na sredino se počela, si spustiš na zbog. Sprostiš roke, sprostiš celotno telo v tem položaju. Si vzameš par globokih vdihov, globokih izdihov, za počitek. In še enkrat globoko dih. In ob izdihu pokrčiš kolena, pokrčiš noge in pripelje stopala naprej proti zadnjici. Zdaj imamo tukaj več verzij. Najlažja verzija je, da prsni koš ostane na dveh in slani pritiskaš stopala ob podlago. Začutiš razteg v sprednji stegni mišici. Druga verzija, malo težja, je, da narediš globoko dih in ob izdihu dvigneš prsni koš stran od podlage. In se povlečeš nazaj, oziroma da se stopali, odrivaš nazaj in dviguješ prsni koš čim više stran od podlage. Bolj povlečeš nazaj stopali, bolj odpiraš kamenski obroč, čutiš razteg obeh kamenih. Aktivira zadnjico, aktivira stegna in glava je ves čas usmerjena naprej, gledaš naravnost, da se spustiš glave nazaj, ampak je normalno usmerjena naprej. Rada je, ko nam obi oziroma v isti liniji, kot podlaga. Drži še pet, štiri, položaj puščice, sprošča našo hrbtenico, da se spodnjete hrbta, odpira prsni koš, odpira ramenski obroč, še enkrat globoko dih in ob izdihu počasi spustiš prsni koš na tla na podlago, sprostiš noge, celotno telo na podlago. Lahko daš eno dno na drugo, vloži svoje prave na njih. Ali vložiš obraz na stran, kaj bo biti tukaj bolj odgovarja. In ostaneš v tem položaju par vdihov. Sprosti svoje mišice. Mišice na rokah, mišice na nogah. Zdaj smo že aktivirali celotno telo. Še globoko dih. In dolg izdih. Še en globoko dih. In ob izdihu pripelješ dlani, ponovno poprsni koš, stopiš na stopala. In se skozi mizico usedeš nazaj v položaj otroka. Daš kolena na raznik, prsni koš počasi spuščaš nazaj na pladnjo mizo, sprehodiš čim bolj naprej, se s prsti povlečeš naprej, raztegneš hrbtenico in odložiš čelo na podlago. In odložil, počakaš, ostaneš, tem pomešaj par globokih vdihov in izdihov. Opazuješ dih, opazuješ vse senzacije, vse zaznane po telesu, vse občutja. Še globoko dih in ob izdihu se počasi iz mizice prehodiš nazaj, dvigneš celotni trup in ostaneš na svojih kolenih.
Okay. Zdaj bomo naredili ponovno en flow, par različnih variacij, asane kamele, oziroma položaja kamele. Tako da dvigne svoje boke, stran od podlage. Upam, da ne uide boli skata, da se mi še vse en vidi. Aktivira svoje stegna, aktivira stisne svojo zadnjico. Ok, najprej začneš na nižji globok vdih in ob izdihu daš desno dlan na desno peto, desno stopalo in narediš en polzavoj z levo roko. Odpreš prsni koš, potisneš boke čim bolj naprej, da so nad koleni, nagneš glavo nazaj, levo stegneno roko spustiš čim bolj nazaj, odpreš maksimalno prsni koš. Narediš globok vdih. In ob izdihu se spustiš nazaj, se usedeš na bede in pripelješ levo dlan na levo peto. Globok vdih in ob izdihu ponovno dvigneš boke čim više, potisneš boke nazaj, stran odpet, nad kolen, odpreš prsni koš, narediš pol zavoj, z desno stegneno roko, odpreš prsni koš in nagneš glavo nazaj. Globok vdih. In izdih, ponovno spustiš boke in pripelješ desno dlan na desno peto. Ponovno odpreš telo, odpreš prsni koš, leva roka stegnjena, zakrožiš čez telo, globoko vdih. In izdih, se usedeš na dlan pete in na desno na levo stranko. Piraš prsni koš proti levi, dvigneš desno roko, potisneš boke čim bolj naprej, stisni zadnjico, stisni stegna. Spustiš glavo nazaj, globoko vdih in izdih, se usedeš in še enkrat na desno. Vdih, spustiš glavo vrat nazaj in izdih, se usedeš še enkrat proti levi. Potisneš boke čim bolj naprej, ravno sloči spodnje hrbtenice. Vdih in izdih nazaj nadol. In še zadnjič proti desni. Preč prsni pa spustiš glavo nazaj. Globoko vdih. In izdih. Srce te spustiš. Boke. Popraviš palce. Palce se dotikata. Staneš tukaj. Najprej malo umiriš mišice. Umiriš bite srca. Rečeš pa globokih vdihov in izdihov. En globok vdih in ob izdihu, ponovno dvigneš boke, lahko da spet spala roko na razen. In zdaj gremo v položaj končne kamele. Če ima kdorkoli morda težave ali pa neprijetne občutke v tem položaju v spodnjem delu hrbtenice, lahko naredi lažjo verzijo, da grejo dlani na letveni del hrbtenice, aktivira stegna, aktivira zadnjico, zelo pomembno, da ne gremo se preveč na silo nazaj in da ne bremenimo spodnjega dela hrbta. Tako da lahko grejo dlani, letveni del oziroma spodnji del hrbtenice in počasi, počasi, medtem ko aktiviraš zadnjico in stegna, spuščaš hrbtenico nazaj, odpiraš prsni koš, rado potiskaš boke naprej. Naslednja stopnja potem je, da vložiš svoje dlani obe na petah. Potisneš boke naprej in spustiš glavo nazaj. Ostaneš v tem položaju, par vdihov. V tem položaju ni treba pretiravati z globino vdiha, ker je vrat tako in tako popolnoma odprt in so vdihi globoki. Najbolj pomembno je, da res aktivira zadnjico, aktivira stegna in potiskaš boke naprej. Odpiraš ramenski obroč in dovoliš, da teža glave in vratu padeta nazaj. Odpira sprednjo stran vratu. Za naslednjo verzijo, oziroma za težjo verzijo, lahko počasi svoje dlani premikaš proti kolenu, tako da maksimalno odpiraš prsni koš. Ampak že z dlani na petah je super. Položaj popoln. Vložiš glavo. Še tri, dva in ena. Počasi dvigneš glavo in vrat. Tako dvigneš prsni koš na šoke na zadnji zvini del oziroma spodnji del hrbta in počasi, počasi spuščaš
boke nazaj na pete. Spustiš ramena kolena na tla, napriš globok vdih. In se ob izdihu, počasi izpušča s prsnim košem nazaj v položaj otroka, zelo, zelo počasi. Da popolnoma sproščimo hrbtenico. Ko počasi prideš do podlage, vložiš čelo in sprostiš celotno telo v tem položaju. Kot prej, lahko daš tudi zdaj svoje dlani, svoje roke na pete in vložiš čelo na tleh. In tudi v tem položaju popolnoma sprostiš svojo hrbtenico. Ostaneš v tem položaju in ponovno s to pozornost usmeriš na dihanje. Poslušaš vsak vdih, vsak izdih. Vso pozornost usmeriš na zaznane občutke v hrbtni mišici. Ponovno sprostiš hrbtne mišice. Delaš čim globlje vdihe in čim daljše izdihe. Če globoko vdih. In dolg izdih. In še enkrat globoko vdih. In od izdihu se spet počasi dvigneš, dvigneš prsni koš. In sprostiš svoje noge in izpod boko naprej. Pele svoje stopala, pretilo, noge so pokrčene. Svoje dlani pa daš ob boke. Prsti so lahko usmerjeni naprej, lahko nazaj. Kako jih v tem položaju bolj odgovarja. Paziš, da je prsni koš maksimalno odprt v nogo, da ramena niso preblizu ušesa, pa da so čim bolj stran od ušesa, pa da narediš en zavoj. Maksimalno odpraš prsni koš. Ok, globoko vdih. In ob izdihu spušča svoja kolena, najprej proti desni, vdih in z izdihom proti levi. In poskušaš odložiti na tla obe koleni, tako potisneš zunanje koleno, da začutiš ta razteg po zunanji stegenski mišici. Ste globoko vdih in z izdihom nagnaj na desno stran. Zdaj ob tla potiskaš levo koleno. Globoko vdih in z izdihom še enkrat greš na levo stran. Nežno potiskaš ob tla desno, ne na silo, zgolj toliko, da čutiš razteg po zunanji stegenski mišici. Še enkrat globoko vdih in ob izdihu ponovno na desno. Enkrat globoko vdih, spet na levo. In ob izdihu še enkrat nič na desno. Zdaj ostaneš v tem položaju, dvigneš prsni koš in obrneš svoj trup, smeriš prsni koš proti desni in daj svojo levo dlan na desno koleno, desno dlan, da nasledimo za hrbtom ali maksimalno na desno stran, kamor lahko in odpiraš prsni koš proti desni, narediš tak zasuk s celotnim trupom in usmeriš pogled čez desno ramo nazaj. Gledaš čez desno ramo, da odložiš tudi razteg. Daj tu. Gledaš nazaj, narediš globoko vdih in ob izdihu skušaš še en centimeter bolj odpred prsni koš proti desni. Prijačen zasuk. Še en globoko vdih in izdih. Greš nazaj na sredino in odložiš, pripelješ koleno ponovno na levo stran in daš desno dlan na levo koleno in potem odpraš prsni koš proti levi. Daš levo dlan na sredino za hrbtom in odpira svoj trup proti levi. Čutiš ta zasuk celotnem trupu, ki se bo spodnjem delu hrbtenice. Ves čas paziš, da je prsni koš odprt, da je hrbtenica poravnana in gledaš čez levo dlan. Še en globoko vdih in ob izdihu greš še na centimetr bolj blizu. S temi zasuki aktiviramo svoje notranje organe. Vsi ti zasuki delujejo kot neka rana masaža notranjih organov, stimulirajo našo prebavo, aktivira peristaltiko. Še en globoko vdih in z izdihom greš počasi nazaj na sredino. In počasi, pletence za pletencem odlagaš na tla
svojo hrbtenico. Noge ostanejo pokrčene, pijameš koleni, odložiš hrbet in glavo in kolena stiskaš v prsni koš. Prekrivaš prepeljico v prstele v nek in da ne približuješ kolena proti prsnemu košu. Narediš globok vdih in v izdihu zazivaš kolena proti desni, proti levi. Pomasiraš spodnje svoje hrbtenice, svoj zadnji del. Prideš počasi nazaj na sredino, spustiš na tla svoja stopala. Daš roke 90 stopinj pod telo. Globok vdih in ob izdihu spet spustiš kolena na desno stran in usmeriš pogled proti levi dlani. Globok vdih in ob izdihu preneseš kolena na levo in usmeriš pogled v desno stran. Gleda svojo desno dlan. Še en globok vdih in ob izdihu ponovno zamenjaš kolena čez sredino. Daš na desno stran in usmeriš pogled proti levi. Globoko vdih, nazaj na sredino in usmeriš pogled proti desni. Ob izdihu, prideš nazaj na sredino, daš dlani ob svoje boke, pokrčiš svoje koleno in stisneš prsnemu košu in stegneš noge proti stopalu. Naprej narediš par zavojev s svojimi stopali. Zbiraš pretok krvi, energijo naših ležnih prstih na nogah. Stisneš, aktiviraš svoje trebušne mišice in istočasno spodnje hrbtenice pritiskaš ob podlago. Napaziš, da ni presledka oziroma da je hrbtenica v stiku s svojo drugo podlago. Globok vdih. In ob izdihu pokrčiš levo nogo, daš levo koleno ob prsni koš. Desna noga ostane stegnjena, aktiviraš desno stegno, lahko stisneš desno koleno in narediš pa čim večjih krogov z desnim stopalom. Najprej 5 krogov v eno smer. Čim bolj odpreš svoje boke, da začutiš razteg na modrem in stegenski mišici, aktiviraš trebušne mišice. Še en zavoj in zamenja smer. Še 5 krogov v drugo smer. Ves čas pazi, da je prsni koš čim bolj odprt in ramena rado potiskaš nazaj proti podlagi. Levo koleno pa nežno vlečeš proti prsnemu košu. Še en, čim večji zavoj in pokrčiš desno nogo in stegneš levo. Spet aktiviraš levo stegno, rado dvigneš levo koleno, globok vdih in ob izdihu začneš krožiti, da čim večje zavoje z levo nogo, z levim stopalom. Najprej 5 krogov v eno smer. Ponovno odpreš prsni koš, tako potisneš kolena proti kolena, ramena proti podlagi. Zamenja smer, 5 zavojev v drugo smer. Delaš čim večje kroge, začutiš razteg v notranji stegenski mišici. Super, še en zavoj in pokrčiš levo koleno, se stisneš po prsnemu košu in se zazivaš v desne proti levi. Prideš počasi nazaj na sredino in odložiš svoje pete ob boke, da se lahko s konicami prstov dotakneš svojih stopal, svojih pet. Popraviš ramena, čim bolj potisneš nazaj, narediš globok vdih in ob izdihu začneš počasi dvigovati svoje boke stran podlage proti stropu in vretence za vretence počasi dviguješ na vzgor. Aktiviraj zadnjico, stisne stegno, maksimalno roko ostanejo na tleh. Ko prideš do končne točke, narediš globok vdih in ob izdihu ponovno proti tlom približuješ svoje boke in vretence za vretence in odlagaš nazaj na podlago. Ko je zadnjica nazaj na tleh, spet narediš globok vdih in ob izdihu. Spet dvigneš najprej zadnjico, spodnje hrbtenice in počasi dviguješ vse do spodnjega dela hrbta.
dvigneš toliko, da je vsa teža na ramenih, glave in glavo v tem položaju ne pripet. Dvigne zadnjico, stisne zadnjico, vrhu in v vzdihu spuščaš nazaj na glavo. Počasi, detence, zapretence, odložiš nazaj. Tudi to zelo pomembno, da ponovno sinhroniziraš, uskladiš dihanje s premikanjem, spet narediš globoko vdih in v izdihu ponovno dviguješ boke in počasi lepiš, gremo vretence v vretence, počasi lepiš stran na podlage, prideš do maksimalne točke, stisne zadnje zastajma, globoko vdih in v izdihu spuščaš boke nazaj. Počasi, počasi. In še enkrat globoko vdih. In ob izdihu. Še enkrat dvigneš ruke. Skušaš dvigniti čim več hrbtenice, da začutiš, da tvoj prsni koš pritiska na tvojo brado in v tem položaju ostaneš. Roke lahko ostanejo na tleh, da ni proti podlagi. Lahko pa združiš svoje dlani, popleteš prste in daš na tla pod sredino, na sredino pod tvojim hrbtom in dvigneš vso težo na ramena. Ostaneš v tem položaju polnostu, še pet vdihov. Več kot dviguješ, oziroma več kot prstnega koša v zraku, bolj aktiviraš tudi svojo žlezno ščitnico. Tako da lahko brada začne potiskati oprsni koš. Istočasno pa čim bolj aktiviraš stisne zadnjice in stegna. Ta položaj pa potem in za spodnje hrbtenice in za krepitev stegenskih mišic, ščitnic na žlezo, predtem pa predvsem pa tudi deluje pomirjujoče na naš živčni sistem. In držiš še tri vdiha. V vsakem izdihu skušaš dvigniti boke za centimeter više, da začutiš mišice zadnjice, mišice stegen, še en globok vdih. In v izdihu sprostiš roke na razen in počasi, počasi, vretence do vretence, spuščaš hrbtenico nazaj na tla. Globok vdih in v izdihu krčiš noge, objameš koleni, in stisneš obršni koš, ostaneš na te tuki, en globok vdih, potem pa spet počasi začne zibati svoja kolena v desne proti levi. Ideš počasi nazaj na sredino in zdaj bomo šli v položaj sveče. Narediš globoko dih in ob izdihu vrata, že stegneš noge, se z dlani udrineš, lahko aktiviraš svoje grbene mišice, se udrineš nazaj ali pa s pomočjo rok, jih prestaviš na spodnji del hrbtenice, dvigneš, stegneš noge na vzpad. Tvoje dlani so usmerjene v spodnjem delu hrbta, pod podpora, potem jih počasi, počasi približuješ, čim više oziroma prestaviš pod podpornjem delu hrbta. Tvoje noge so aktivirane, stegnene, stisne zadnico in jih imaš v eni ravni trdni liniji. Ostaneš v tem položaju, stisneš trebušne mišice, pomalce daš čim bližje in spuščaš v zrak, vidim čim več telesa. Glave pred v tem položaju ne premikaš. Staneš tukaj, še pet vdihov, dolgih izdihov. Če ta položaj zate prezahteve, lahko staneš tudi v tem položaju, imaš prekrižane oziroma pokrčena kolena na prsnem košu ali pa skoraj stegneš noge na skor. Sicer, če ti spet pride do položaja sveča, temu položaju pravijo kraljica san, ali bila najbolj potrebna, ima najboljša asana, najboljši položaj za ženske, aktivira našo ščitnico, še druge naše žleze, zelo dobro temo deluje na naše reproduktivne organe. Predvsem pa aktivira pretok krvi. Še en globok vdih in v izdihu počasi pokrčiš svoje noge, svoje kolena in vretence za vretence počasi spuščaš hrbtenico nazaj na tla.
Obožiš glavo, vrat, noge še stane pokrčene, kolena še približuješ, proti podlagi staneš ruki. Počasi, počasi sproščiš hrbtenico. Lepo vdih. Dolg izdih. Še lepo vdih. In ob izdihu, da svoje kolena narazno. In primeš svoje palce na noga. Ter počasi pritiskaš kolena proti tlo. Odpiraš prsni koš, počasi približuješ ramena, oziroma radijalno potiskaš kolena proti podlagi, ramena, ne kolena, ter s rokami počasi vlečeš stopala in približuješ kolena proti tlom, da začutiš, da stekne notranje stegenskih mišic. Narediš globok vdih in ob izdihu začneš zibati proti desni, proti levi. Prideš počasi nazaj na sredino, najprej stegneš tvojo desno nogo, če lahko, se lahko stane pokrčena, najprej pomembno, da začutiš, da stegne te zunanje mišice. Počasi stegni desno nogo, približaj desno stopalo, telesu, globoko vdih in ob izdihu, pokrčiš desno, stegneš levo in ponovno z levo roko nežno povlečeš desno stopalo proti podlagi in proti obrazu, čim bliže. Še en globok vdih in izdih. Pokrčiš levo in stegneš desno. Globok vdih in izdih. Pokrčiš desno in še enkrat levo. Vdih in izdih. Sprostiš svoja stopala in stegneš noge naprej. Popolnoma sprostiš noge, roke. Vdih globok vdih. Dolg izdih. Še en globok vdih. In ob izdihu. Najprej pokrčiš svojo desno nogo. Pripelješ desno koleno čim bliže prsnemu košu. Globok vdih. In ob izdihu dvigneš glavo vrat in poskušaš dotakniti desnega kolena. In zadržiš. Globok vdih. In izdih. Spustiš glavo vrat nazaj na podlago. Glavna hrbtenica v stiku s podlago in pripelješ svojo desno koleno na levo stran telesa in stegneš desno roko. Pogled usmeriš v svojo desno dlan, poskrbiš, da je leva noga popolnoma stegnjena, ostaneš v tem položaju in zdaj istočasno proti tlom približuješ desno koleno in desno ramo. Narediš čim večji zasuk hrbtenice, tukaj sprostiš ogromno napetosti iz spodnjega dela. Gledaš proti desni dlani, dlani in držiš. Še en globok vdih in izdih. Gledaš počasi nazaj na sredino, stegneš desno nogo in pokrčiš, da? Pokrčiš svojo levo koleno v vršnemu košu, globok vdih. In ob izdih odvigneš v vrat in se skušaš dotakniti svojega levega kolena, ali s čelom, ali s nosom, ali s glavo. Prideš čim bliže, aktivira svoje trebušne mišice, globok vdih. In ob izdihu počasi spustiš celotno hrbtenico nazaj. V stik s podlago in pripelje svoje levo koleno na desno stran telesa. Odpreš prsni koš in stegneš svojo levo roko, ter pogled usmeriš proti svoji levi dlani. In zdaj proti tlom pritiskaš levo koleno, levo ramo, narediš zasuk in gledaš levo roko, levo dlan. Desno noge čim ostegne in držiš. Globok vdih. In dolg izdih. Še en globok vdih. In ob izdihu prideš nazaj na sredino. Pokrčiš še desno nogo in na svojo levo stopalo, na desno stegno, pripremiš prste na dlani in na svoje dlani pod desno stegno ali desno koleno. Kar koleno te položaj bo odgovarja. In v vsakem izdihu počasi približuješ desno koleno prsnemu košu. Najbolj pomembno tukaj je, da čutiš, da si koleni zunanji stegenski mišici. Medtem ko približuješ desno koleno prsnemu košu.
Pazi, da celotno potenico skrbi s podlago. Lahko narediš par zavoj s desnim stopalom. Globok vdih, ko bi stegu približaš desno koleno. In izdih, sprostiš desno stegno, pardon, desno stopalo in daš desno stopalo, sprostiš svoje levo stopalo, daš desno stopalo na levo stegno in ponovno. Prepleteš prste na dlaneh in daš pod levo koleno, po levo stegno in zdaj približuješ levo koleno prstemu košu. Pazi, da je celotno hrbtenico stegno s podlago. Začutiš čustveno zunanje desne stegenske mišice in ob vsakem izdihu za centimeter bolj približaš levo koleno telesa. Pojdimo razum. Še globoko dih. In ob izdihu včasih sprostiš desno stegno. Stegneš roke na noge naprej, zbrano telesa sprostiš roke. Narediš globoko dih. In dolg izdih. Popolnoma sprostiš noge, stopala so narazen. Dlani rok so obrnjene proti stropu. Roke daš stran od telesa. In počasi zapreš oči. Še smo v zadnjega položaja, položaja šavasana. Ki je namenjena temu, da popolnoma umiriš svoje telo. Tako spočiješ, da se popravljaš na položajih. Da sprosti svoje mišice, da vsa pozornost gre na dihanje, naredi globok vdih in dolg izdih. Oči ostanejo zaprte, ostaneš v ležečem položaju in začutiš popolno sproščenost svojega telesa. Začutiš popolno sproščenost svojih stopal, svojih kolen, obeh svojih nog. Popolnoma sprostiš svoje boke, svoj prsni koš in svoje ramena. Opazuje svoje dihanje, poteka v naravnem ritmu, brez kontrole. Popolnoma sprostiš vsako mišico svojega telesa. Obe roki in obe nogi sta popolnoma sproščeni. Še globok vdih in dolg izdih. In počasi, počasi, premakneš prste na rokah, prste na nogah. Zgodneš na svojo desno stran telesa. Prideš počasi do sedečega položaja. Lahko že zaprtimi očmi. In ko si pripravljena, počasi odpraviš oči. Ko še narediš pod zavoj s rameni in z vratom. Ponovno sprostiš vratne mišice. In kjer je ura že 7, že malo se budemo, je to iz moje strani vse. Malo smo podaljšale, zelo, zelo hitro je minila tale ena urca. Mislim, da nič hudo, ne? Tole je bila super ura sprostitve, meditacije, vsega v enem, gibanja, tako da hvala tebi. Hvala vam. Pa upam, da se še kdaj vidimo, ne? Tudi ja, seveda. Super. Superca. Hvala lepa. Čau.